Udeležba volivcev po Evropi je bila različna. Največjo so zabeležili v Belgiji in Luksemburgu, kjer je volilo 90% volivnih upravičencev, najnižjo pa na Slovaškem, le 13%. Povprečna skupna udeležba je bila 43%, kar pomeni, da je med 22. in 25. majem volilo okoli 170 milijonov Evropejcev. Na evropskih volitvah 2014 je v skladu s pričakovanji največ glasov dobila Evropska ljudska stranka, in sicer dobrih 28%. Tudi v Sloveniji so največ glasov dobili predstavniki te stranke, ki jo bo zastopalo 5 kandidatov. To so Milan Zver, Romana Tomc, Patricija Šulin, Lojze Peterle in Franc Bogovič. Druga največja stranka v Evropskem parlamentu ostaja skupina naprednega zavezništva socialistov in demokratov. Njena slovenska predstavnica bo Tanja Fajon. Na tretjem mestu je še naprej zavezništvo liberalcev in demokratov s slovenskim poslancem Ivom Vajglom. Igor Šoltes, ki je bil prav tako izvoljen, pa se še ni odločil, kateri od evropskih strank se bo pridružil. V Evropskem parlamentu bo od zdaj 751 poslancev, naslednje volitve bodo čez 5 let, leta 2019.